Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Požar odstrelil tudi Bošnjaka. Eno leto po razkritju, da je najverjetneje utajeval davke, je odstopil viceguverner Banke Slovenije. Naš komentar: in vendar se vrti, oziroma kjer je Bojan, je tudi požar. Vi pa gledate 134. oddajo 3. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentarji še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali Faktor tedna, kdo bo novi predsednik, kakšen predsednik republike je Borut Pahor in kdo ga bo nasledil. Vse na tem svetu postaja bolj intenzivno, bolj agresivno, bolj surovo, tudi bolj odlično in kakovostno. Tako je izjavil Borut Pahor v intervjuju za revijo Playboy davnega leta 2008. Kaj se trenutno dogaja s Pahorjem in kdo bo njegov naslednik, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, dr. Igor Lukšič in dr. Matevž Tomšič. Dobrodošla. Dobro večer. Lepo zdrav. Igor, Matevž, preden začnemo, en štos. Kako se reče trem FDV-jevcem v oddaji? Faktor. Evo. Igor, tole, kar je Pahor izjavil, vse postaja bolj surovo, bolj sovražno. To je rekel leta 2008, od takrat se je marsikaj zgodilo. Kaj recimo misliš, da bi danes rekel, če bi imel intervju za Playboy? Ja, 2008 je bilo za njega posebno leto, ko je kandidiral za predsednika vlade, oziroma mu je kazalo, da bo zmagal. In jasno, takrat je izkusil marsikaj, od tega, da je našel stanovanje odprto in marsikaj so mu pošel. Tako da je ta izjava gotovo bila narejena na izkustvu. To, kar se mu zdaj dogaja, je pravzaprav predsednik na nek način v odhajanju, počasi bo začel ta iztek in tu verjetno ne bo več čutil kaj takega zanj, se kakšne take grozljive stvari končujejo v Sloveniji, razen če ne bo najavil kakšne nove funkcije oziroma apetita po čem drugim. Matevž, kakšen se ti zdi Pahor kot predsednik? Recimo, dosti debate je bilo okrog tega intervjuja, ki ga je imel v naši oddaji, prejšnji teden. Se ti zdi, da je ta intervju bil nek verodostojen reprezentant tega, kakšen predsednik je Borut Pahor ali ne? No, jaz bi rekel, da je bil to eden najboljših intervjujev z predsednikom države. In tudi ravno zaradi tega lahko rečem, da ni naključje, da so ga te tako dominantni mediji bolj kot ne ignorirali. Ker je dejansko, jaz bi rekel, da je pač v vsebinski plati pokazal dejansko vse to, kar Pahor je, kako on gleda na svojo politično vlogo, na vlogo predsednika države, kako ocenjuje neko aktualno situacijo. Skratka, jaz tukaj ocenjujem, da je bil ta intervju zelo kvaliteten. In ja, tukaj pač Pahor dejansko je v intervjuju pokazal, da v nasprotju s tem, kar se pogosto govori o njem negativnega, češ da nima vsebine, da mu gre samo za imidž, da zgolj izvaja nek šov, nima pa neke, recimo temu, globine. To je bil recimo ta zelo stereotipni očitek, recimo, ko je prvič in ko je drugič kandidiral na predsedniških volitvah. Ampak tukaj se je vendarle pokazalo, da njegovi pogledi na mnoge zadeve so vendarle dosti decidirani, dosti pretehtani. Recimo tukaj bi rekel, da je pri njemu bilo precej več vsebine, kot recimo pri njegovem predhodniku na mestu predsednika države. Igor, ti imaš tudi osebno dolgo zgodovino s predsednikom republike. V bistvu si ga takrat na kongresu SD-ja leta 2012 premagal, ko ste kandidirali za predsednika SD-ja, potem si bil pa odločilen pri tem, da ga je stranka predlagala za predsednika države. Nam lahko zdaj iz te časovne distance malo opišeš, na kak način je ta stvar takrat potekala? Veš kako, on je pravzaprav se pripravljal za to predsedniško funkcijo že dosti prej. Ti veš, da je imel namen kandidirati že leta 2007, pa so ga potem prepričali, da kandidira oziroma da se umakne in da prepusti to Tirku.
zato ker so takrat ocenjevali, da je edini, ki lahko premaga Janšo na volitvah, kar se je potem tudi zgodilo v 2008. Tako da pravzaprav ta njegova neka želja je bila, da postane predsednik države in to pravzaprav nikoli ni skrival, samo zelo redki so verjeli, da ima kakšno šanso, potem ko je takrat 2011 bil ocenjen, pa pol 2012, ko je dokončno predal mandat, da ima sploh še kakšno šanso v slovenskem političnem prostoru, z ozirom na to, da je bil vsakega predsednika vlade pri nas po končanem mandatu ocenil kot najslabšega. Ne. No in takrat so tudi ocenjevali, da je to najslabši predsednik vlade, ker je vse zavozil gor in dol. In seveda ljudje niso verjeli, da ima kakšno šanso. Seveda on je dobil na teh volitvah in bil je 15 let predsednik stranke, dobil je samo 10 glasov manj od mene, se pravi, je znotraj stranke vendarle imel podporo za to, kar je najavil na kongresu. Na kongresu je pa najavil, da kandidira za predsednika države. Ja. Ko bi moral povedati, da kandidira za predsednika stranke. Kar je bilo manjše presenečenje, ne? Ja, skratka, no. In je v resnici dobil podporo kongresa tudi za to, ne. In jaz sem pač to na nek način upošteval, kar je seveda mnoge zmotilo. In potem smo peljali kampanjo v smislu boja stare in nove levice, kar je bila spet zamera tako imenovane stare levice proti novi. Se pravi temu, da preurejamo stranko tudi potem odnosov do druge generacije. Mi smo stopili s Pahorjem kot nova generacija tudi v to predsedniško bitko. V tej bitki smo kot generacija zmagali, ampak potem s potezami naprej pa se mi zdi, da se ni čisto šlo v tem smislu, da bi Pahor vlekel za sabo generacijo. To vidimo tudi zdaj v drugem mandatu, ne, se je opremil z ljudmi, ki so v pokoju, ne. To ni bilo mišljeno takrat, ne. Jaz sem mislil, da vendarle ima neko ambicijo, da bo tudi politično prevzel vsaj približno, ali pa se bo obdal z ekipo, ki bo peljala to novo politično generacijo bolj naprej, mislim, če ne saj na prvo mesto. To se ni zgodilo, tako da to gotovo, ko bomo govorili o tem, kakšnega predsednika si želimo, ne, si želimo predsednika, ki bo vlekel svojo generacijo naprej, si ne želimo predsednika, ki bo 80 let star in bo vlekel svojo generacijo naprej, ampak si želimo nekoga, ki bo imel tudi to v vidu, ne, da ne dela samo zase, ampak dela za celo generacijo, ker s tem, ko dela za celo generacijo, dela za tudi une, ki za njimi prihajajo, dela za nek boljši, za boljšo državo, recimo. Bomo o tem še malo kasneje, ker se bomo pogovarjali o tem, kdo pride po Pahorju. Matevž, nekateri v opoziciji si zelo želijo senkovca po Pahorju, posebej socialnim demokratom, in si želijo, da bi zdaj po koncu predsedniškega mandata se vrnil v strankarsko politiko, nazaj prevzel stranko, ki jo je prej vodil, in jo popeljal do zmage na volitvah. Koliko realen se recimo tebi zdi ta scenarij, da bi se Pahor vrnil v strankarsko politiko, potem ko se mu izteče drugi in hkrati končni mandat predsednika države? No, jaz sploh nimam vtisa, da bi si na levici, tudi v stranki, ki jo je dolga časa vodil, prav kaj posebej želel, da Pahor pride nazaj. Sploh pa ne, da bi ponovno prevzel recimo stranko socialnih demokratov, glede na to, da je sedaj stranka se recimo za časa sedanjega predsednika pozicionirala bistveno drugače, kot je bila pod Borutom Pahorjem. Borutom Pahorjem je izgledalo, da bo to postala neka taka dost recimo sredinska, levo-sredinska socialno-demokratska stranka tega klasičnega evropskega tipa, ne, medtem ko zdaj v zadnjih letih je stranka SD krenila zelo daleč na levo, ne, tudi proti temu radikalnemu robu levice. In tukaj zdaj, kaj se dogaja, zdaj stranka SD, ki ne bi bila prej tista centralna stranka levega pola, zdaj dejansko tekmuje z skrajno levičarsko stranko Levica za praktično isti bazen volivcev. In po nekaterih anketah celo je Levica pred stranko SD, ki ne bi bila ta dominantna stranka. Recimo, to je nekaj, kar se
za časa Pahorjevega vodenja te stranke nikakor ne bi dogajalo, da bi se kar neka stranka na levici pojavila, ne bolj radikalna, sploh taka precej radikalno levičarska, ne pa da bi potem ogrožala rejtinge stranke SD. Tako da jaz mislim, da to, da bi se Pahor vrnil spet kot predsednik stranke Socialnih demokratov, se mi zdi izjemno malo verjetno. Mislim, da niti on si kaj, vprašanje, če bi si kaj zelo to želel, sploh pa ga te, ki so zdaj v stranki, ne, ki so ključni ljudje v stranki, ne bi želeli. Jaz bi rekel, da če se bo slučajno Pahor vrnil v strankarsko areno, na strankarsko prizorišče, bi se kvečemu za neko svojo stranko. Evo, se vidi, da je vroča debata, imamo neki tehnični težav, se upravičujem gledalkam pa gledalcem, zato ker nam odzadaj monitorji crkujejo, ampak bomo probali to urediti. Igor, ti vendarle Boruta Pahorja tudi osebno poznaš, misliš, da on še ima motiv, da bi se vrnil v strankarsko politiko? Intervjuju za našo oddajo sicer rekel, da o tem ne razmišlja, ampak vemo, ne, nikoli ne reci nikoli v politiki. Veš, kaj se po njegovi glavi mota, bo verjetno sam presodil, ampak nekako je nemogoče, ko dosežeš enkrat to funkcijo, da si predsednik države, potem vrnitve v strankarsko politiko po mojem Sloveniji ni. Če se spomnite, tudi Kučana so nagovarjali, da naj bi stranko ustanovil ali pa prevzel neko in pelil, in se je tu pametno odločil, da tega ne počne, ker potem zgubiš to kredibilnost, ki si se jo pridobil kot predsednik države. Predsednik države ali pa bivši predsednik države je vendarle za državo dragocen, da se oglasi v momentih, ki so za državo pomembni, in to vrstno funkcijo, to vrstno vlogo je dobro gojiti in jo ne prodati potem za 5, 10, 15% na volitvah. Ker tak človek bi težko spet postal predsednik vlade v Sloveniji. Ja, prav, si bomo vzeli zdaj krajši premor, ampak ne nam ujiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kakšen predsednik republike je Borut Pahor in kdo ga bo nadomestil. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Matevž Tomšič. Pogovarjamo pa se o tem, kakšen predsednik republike je Borut Pahor in kdo ga utegne nadomestiti. Matevž, Borut Pahor si praktično celo politično kariero, še posebej pa zdaj na funkciji predsednika republike, prizadeva, da bi združil naš politično razklan narod. Kako uspešen je bil po tvoje pri tem? Jaz bi tako rekel, da je bil relativno uspešen. Nedvomno mu ni mogoče odrekati iskrenosti v tem prizadevanju in tudi dosti truda, ki ga je pač v to vložil. Seveda pač politični prostor je, kakršen je močno polariziran, ta ideološki prepad je dosti širok in to je pač v bistvu del konc koncev slovenske politične tradicije tam od konca 19. stoletja do danes, tako da tudi nek predsednik države tukaj ne more delati čudežev. Je pa nedvomno v tej svoji povezovalnosti bil Pahor bistveno boljši kot njegovi predhodniki, recimo, če pogledamo tega njegovega neposrednega predhodnika Danilo Türka, ki je dejansko deloval bistveno bolj ozko ideološko, včasih celo, lahko bi rekel, precej sektaško, ko je recimo namesto, da bi pomirjal strasti, jih je razburjal, spomnimo se onih njegovih izjav o tem, kaj je prvorazredno, kaj je drugorazredno. Medtem ko Pahor nedvomno, tukaj mu je treba dati priznanje, da pač si prizadeva, da ne bo zgolj, da ne deluje zgolj kot predsednik recimo tiste stranke, oziroma predstavnik tiste stranke, ki ga je vendarle kandidirala, ki jo je včasih vodil, ampak da dejansko skuša presegati te levo-desne delitve. Igor, zdaj Pahor si prizadeva tudi po lastnih besedah biti predsednik vseh Slovencev. Misliš, da si bomo Slovenci to zapomnili z tega njegovega mandata, potem ko se ta zaključi? Nekaj si bomo gotovo. 8 let
ni 10, ne, v bistvu. Pardon, 10 let, ja, ni tako kratka doba in marsikaj se je v tem času zgodilo, gotovo se ga bomo zapomnili tudi potem, da je poskušal presegati te delitve. Sicer je vprašanje, tako kot pravi Matevž, ne, eni mislijo, da je to šele od vojne sem, ne, mi, ki poznamo slovensko politično sceno, vemo, da odkar se je konstituirala v dveh polih in to teče naprej. Zdaj, a je to posrečena zadeva, da ti hodiš na ene in na druge proslave na tak način, ne vem, to je bil poskus, ki ni dal nekega rezultata. Mislim, je pomirjeval strasti, v tem smislu je ena in druga stran to sprejela, kadar je bil pri njih, kadar je bil pri nasprotni strani, so mu žugali in govorili, kako izdaja vse skupaj. Tako da to je v Sloveniji v resnici zelo težko. Gotovo je za mnogo predsednika tu prostor, da bi najdel kakšno drugo varianto, ki bi bila lahko bolj uspešna, bolj združevalna, povezovalna. Samo kaj to je, pa zdaj je težko reči. No je pa tudi, vsaj na začetku, ne, prvi predsednik Milan Kučan je tako začel, tako sem jaz razumel recimo tisto spravno slovesnost takrat v Kočevskem Rogu s takratnim nadškofom Alojzijem Šuštarjem, ne? Ja, to je neka iluzija, recimo, če pogledamo Milanoviča, ne, Milanovič pravi, ne, mi smo razdeljeni. Jaz bom poskušal vse narediti, da bom predstavljal vse. In to govoriš zdaj o hrvaškem predsedniku. V hrvaškem predsedniku, ja. Ne, in on ne hodi na ustaške stvari, je zelo občutljiv na to in enostavno tle ne gre. Zdaj, Pahor se je odločil za drugo varianto, ne, že tudi prej, ne, in gotovo ta scena z Rimokatoliško cerkvijo in njeno vlogo v razvoju slovenske družbe je pomembna. Jaz se spomnim recimo, če omenim tole, ne, leta 1997, ko je postal predsednik stranke, je bila en mesec potem, ali pa par tednov potem, inavguracija novega nadškofa Rodeta. In mi smo na stranko dobili vabilo in na kolegiju smo sprejeli po nasvetu Mirana, da pač se opravičimo in ne gremo na to. Vabljen je bil seveda predsednik Pahor. Potem so šla midva na kavo in sem mu rekel, lej, ti a boš nadaljeval s tem, kar je bilo, ali boš poskušal to spremembo. Ti si bil povabljen, zakaj ne bi šel in z eno gesto pokazal, da boš le drugače gledal na te stvari. Pač to je nek dostojanstvenik, to je njihov obred, noben te ne sili, da tam počneš nekaj, v kar ne verjameš, ampak greš na neko inauguracijo. In je šel in seveda to je bil pol problem in v stranki in sploh. Ampak s tem je dal neko gesto, da na tej točki misli delati neko spremembo. In pol, če se spomnite, kot predsednik vlade je tudi bil na 20. obletnici te spravne maše tam gor in so povabili njega in ne predsednika države. Tam sem tudi imel neko vlogo, da se je to zgodilo in da so povabili ravno njega, ne predsednika države. Tako da se je trudil v to smer. Hkrati pa ne vem, verjame, da je možno to razliko prebroditi. Jaz mislim, da je ni možno, da ti poli bojo ostali. Zdaj gre za drugačno izhodišče. Se pravi, če veš, da to ni možno in da to ni problem v partizanih in domobrancih, ampak je to problem v realnem razkolu vsakega naroda, potem se tega lotiš na drugačen način. Ne? Se pravi, priznaš ta razkol, priznaš prav enim in drugim, ker veš, da gre za neke interesne zgodbe in identitetne, ki obstajajo danes, da gre za političen boj, katerega rezultat ti predstavljaš kot predsednik in od tu reagiraš. In to bi gotovo bilo izhodišče potem drugačno. Ampak Da se sicer bojim, Igor, ne, da bo Ljud spet napisal v Nedeljskem dnevniku, da si ti agent Opus Dei, ne, ampak
To so tvoji problemi. Matevž, dovolj besed o Pahorju, gremo se zazreti malo v prihodnost. Ne? Del politične, predvsem medijske javnosti se zdi v Sloveniji, si zelo želi, da bi se Aleksander Čeferin aktivno vključil v slovensko politiko in ena izmed opcij je gotovo ta, da kandidira za predsednika republike. Kako realen se tebi zdi recimo ta scenarij, da bi Čeferin kandidiral za predsednika republike, ima po tvoje kakšne možnosti, da je izvoljen in kak predsednik bi potem on bil? Čeprav, kolikor jaz razumem to poročanje tega medijskega kartela, oziroma to, recimo temu, preferiranje, bildanje, favoriziranje, kakorkoli bi že temu rekli, aktualnega predsednika Evropske nogometne zveze Aleksandra Čeferina, jaz to razumem, da bi ga oni raje videli na mestu predsednika vlade. Ne? Se pravi, kot nekoga, ki bi bil novi ta favorit te anti-Janša, recimo temu, politične opcije. Tako da to bolj, jaz to razumem bolj na ta način, ampak ja, bi rekel, sploh če zdaj izhajam iz tega, ne, iz teh želja, ne, iz tega recimo intence, tega bildanja, teh stalnih intervjujev, prispevkov o njemu, to bi rekel, da so bolj neke mokre sanje. No. Tako da to, da bi on si želel postati recimo predsednik vlade, ne, da bi šel tukaj, ena stvar je pač plača, ki je, ne vem, bi bila 10-krat nižja, ampak to ne gre zgolj za to, ne, tukaj jaz bi rekel, da sedaj je na neki poziciji, ki je le bistveno manj, kako bi rekel, obremenjujoča, bistveno manj stresna, kot če bi se podal v ta slovenski politični kaos, ki se dogaja, ne, ko pač bi bil izpostavljen stalnim napadom, polivanju z gnojnico in podobnim. Kar se tiče predsednika države, ne, pa ja, ne, to po moje, če bi si recimo želel že kaj, bi si prej želel to. Ne. Ampak jaz bi rekel, da tudi pri Čeferinu, če že razmišlja o tem, da bi se podal v slovensko politiko, kljub temu, da stalno poudarja, da o tem ne razmišlja, to razume bolj kot neko, recimo temu, back-up varianto. Ne, v primeru, da mu ne bo uspelo recimo ponoviti mandata predsednika Evropske nogometne zveze. Igor, zdaj do zdaj je veljalo, ne, da je funkcija predsednika republike nekako krona politične kariere za tiste, ki so za to funkcijo kandidirali in bili na koncu tudi izvoljeni. Zdaj v primeru Čeferina bi bila to krona njegove kariere ali bi šlo v bistvu za nek način poskusa lažje prilagoditve na normalno življenje, ne? Če rečemo, da je vrnitev iz Niona, kjer je sedež UEFA v Grosuplje, verjetno precej težka. Ja, verjetno tudi po letih je, zanj bi bil tudi začetek politične kariere, ne? Ker to, kar se dogaja v fuzbolu, seveda je treba imeti nekaj veščin, ampak je to nekaj drugega. Predvsem bistveno bolj umazana igra je ne to, kar si v začetku Pahorja citiral, in to je treba znati prenesti. Ne? Mi smo poskušali, oziroma smo videli, že kar nekaj kandidatov je bilo v igri, ki so se umaknili takrat, ko so zaslutili, kako umazana zna biti ta politični angažma že v prvih korakih. Ne. Tako da nekdo, ki je tak gospod in se je naučil biti gospod v javnem življenju, se bo tega težko lotil. Ne. Ja, France Arhar je verjetno bil en tak primer. Ne. Ampak če gremo zdaj na ta vidik, predsednik republike, po tradiciji praktično rezultati tako kaže, zmerom z te levega dela političnega pola, leve sredine, kakorkoli hočemo že to reči. Koliko šans recimo ima po vajinem mnenju desnica, da bi na naslednjih volitvah dobila predsednika republike iz lastnih vrst? Če se spomnimo, najbližje je v bistvu prišla še Barbara Brezigar, ko je kandidirala proti Janezu Drnovšku takrat, ne? Paradoksalno na nek način. Prišla v drugi krog in razlika v drugem krogu ni bila tako velika. Kaj pravite na to? Ja, tam pred Drnovško se je pokazalo to, da je on že imel kar za sabo nekaj odločitev na funkciji predsednika vlade, ja, nahrbtnik, in ko pride nekdo nov, kot je bila Barbara Brezigar z dobro kampanjo, se je kar ponudila neka šansa. Ne. Zdaj bo šlo za volitve, kjer bojo vsi kandidati na nek način novi
Zdaj, tisti, ki misli, da bo lahko prišel tako kot Pahor, se pravi z neke izvršilne funkcije, kaj bil je predsednik vlade, bo to zdaj bistveno težje. Po moje, ki tazga skoraj ne bo več možno po Drnovšku in Pahorju, seveda ni pa izključeno. Tako da gotovo v Sloveniji gre novo ime bistveno boljše, to smo videli tudi v primeru Šarca proti Pahorju, ne. Bistveno boljše kot kakšno že obremenjeno in dosti umazano in umazljivo, ne. Predvsem to, ali imaš za sabo toliko povezav možnih, ki jih lahko medijski prostor in seveda nasprotniki prek medijskega prostora izkoristijo za to, da človeka toliko mažejo, da izgubi tistih 5%, ki so odločilni potem za zmago. Matevž, kaj ti praviš? Recimo, kdo bi lahko na desnici po tvoje bil tak, ki bi računal lahko na zmago na teh volitvah? Pahor ne more več kandidirati, nekega drugega jasnega kandidata na tej strani političnega prostora ni. Kakšno je tvoje mnenje? Ja, zaenkrat ni nobenih imen, ki bi se tukaj pojavljale v javnosti, ne, tako da jaz bi tukaj lahko samo špekuliral, ne, pač seveda je odvisno tukaj od pač tega, kakšna bo ta kadrovska ponudba, kakšna imena bodo tukaj nastopala. To je res, ne, da tukaj ima desni pol konstantne probleme z tem, da bi lansirali nekega prepričljivega kandidata, ne, ravno Barbara Brezigar, kot si omenil, ki je prišla najbližje temu, ne, ona na začetku sploh ni bila favoritka tukaj, ne. Ona na začetku, tudi na desnem polu ni bila takrat favoritinja. Takrat je bil favorit Franc Jarhar, kateremu so takrat, ko se je začela ta kampanja, ko je on stopil v igro, so mu nekatere ankete pokazale, da bi lahko celo premagal Drnovška, pa potem so bile te afere, dost, recimo, lahko bi rekel danes, z današnjega vidika banalna afera za njegovo plačo, ne, ga je pa njegova zelo nespretna reakcija na to, ga je tako rekoč pokopala, medtem ko Brezigarjeva je pa začela pa tudi kot iz pozicije neke, recimo, malo kot outsiderke, ne, čeprav je bila pač javnost je bila vendarle znana oseba, kogarkoli. Na začetku se ji ni pripisovalo nekih posebnih možnosti, ne, in tukaj je imela desni pol na večini predsedniških volitev problem v tem, da je nastopal proti nekomu, ki je bil že etabliran, ne. Ali bil na začetku Milan Kučan, ali potem je bil Janez Drnovšek, potem kasneje je bil Danilo Türk, potem Borut Pahor. Edino takrat, ko je Türk postal predsednik, je bila neka taka tekma, da je bila odprta, in če se spomnimo, takrat je recimo na začetku Lojzetu Peterletu kazalo dosti dobro, ne, tudi recimo ankete so takrat dolgo časa kazale, da bi on bil potem lahko predsednik, pa ja, ne, se je izteklo zelo, zelo drugače, ne, in je pa seveda tukaj o tem, zakaj tukaj je desnica toliko vedno potegne takrat, ko to je lahko debata neke nove oddaje, ne. Ja, tukaj je veliko dejavnikov, ne, tudi recimo sam medijski prostor je tukaj zelo pomembno vlogo vendarle igra, ne, pač vemo, da je vedno večina medijev preferirala leve kandidate, ne, tako, čeprav po drugi strani se je to isto dogaja na parlamentarnih volitvah, pa tudi konec koncev vemo, da levica vedno ne zmaga, ne, tako da to je neko dost zapleteno vprašanje. Dostikrat je bilo pa čisto tako, da tudi recimo desne stranke, celo največja SDS tukaj v predsedniške volitve ni šla recimo z nekimi recimo najmočnejšimi kandidati. No, ime, ki recimo se meni plete po glavi, je Eva Irgl, ne. Analogija z Barbaro Brezigar, se pravi, imeli smo že žensko predsednico vlade, mogoče je čas zdaj za žensko predsednico republike, dolgoletna poslanka, kolikor jaz vem, pač ona osebno ambicijo to ima, da bi nekoč kandidirala za predsednico države. Bi lahko bila ona tista, ki bi se potegovala za zmago v eni taki predsedniški tekmi? Kaj vidva pravite? Ja, poteguje se lahko v resnici vsak, ne, tudi na koncu bo SDS gotovo predlagala. A bi imela kakšno možnost, da prvič jo predlaga stranka njena po tvoje, pa drugič, da zmaga? Jaz mislim, da to možnost, da jo stranka predlaga, ima večjo kot to, da premaga kogarkoli na volitvah. Stranka bi morala predlagati SDS ali pa nekdo z desnice, poiskati enega kandidata, ki bi se za njih boril, ki velja zelo za zmernega desničarja, ne. Ravno tako tle kakšen orto levičar ni zmagoval, ne.
Tudi Kučan je bil zelo predsedniški, ne? On je že in državniški, se pravi, nekako pokrival precejšen del prostora. Ne glede na to, kar si radikalni desničarji o njem mislijo, ampak vendarle je pokrival državo in zato dobil to podporo. In Pahor tudi ni bil nek skrajni levičar, niti ne Drnovšek in Tirk, ki ga je Matevž prej označil kot recimo najbolj ekstremno levega. To mu je možno reči samo zaradi parih izjav pa mogoče kakšnega odlikovanja, ki ga je podelil. Drugače pa ni nekaj blazno levega bilo, zlasti ne na prvih volitvah. Ne. Tako da v vsakem primeru Slovenija izvoli za predsednika nekoga, ki je zmeren, ki nima neke prtljage, ki bi ga blazno delala, skratka, da bi imel zamere pri kateremkoli delu političnega telesa. Se pravi, da mi iščemo predsednika, ki je na nek način bled. Ne? Mi iščemo predsednika, ki do zdaj ni odločil in od njega tudi pričakujemo, da ne bo odločil. Hkrati pričakujemo, da bo na naši strani, ampak s tem, ko je bil zmeren, ne preveč, predvsem pričakujemo, da ne bo na strani nasprotnika. Ne? In tisti, ki je to izpričal v dosedanji karieri, tisti ima velike šanse, oziroma tista ima velike šanse. Čim pa je nastopil kdaj preveč na eni ali drugi malo bolj radikalni strani, potem so te šanse bistveno manjše. Matevž, kaj ti praviš na recimo Evo Irgl? Tukaj seveda je treba bilo vedeti, kateri bi bili njeni protikandidati. Ne? Vendar pa pri njej je problem recimo takšen kot pri vseh recimo politikih, ki so zelo strankarsko profilirani. Ona je vendarle dolgoletna poslanka, ne, stranke SDS, ne, in tukaj načeloma volivci neke politike, ki so zelo strankarsko pozicionirani, ne, ki pač se jih zelo hitro lahko popredalčka, ne, taki praviloma nimajo neke možnosti. Ne. Tukaj je bistveno več šans imajo tisti kandidati, ki se vsaj nekako delajo nekako širše. Ne. In tudi recimo, če je nekdo dolgoletni poslanec, ne, on seveda je poslanec določene stranke, ne, in zagovarja strankarska stališča vsako dnevnih ali pa v teh stalno potekajočih parlamentarnih spopadih in seveda normalno je, da je pozicioniran, ne, da je pač ne more poslanec zagovarjati stališč vsega parlamenta, to bi spadlo malo čudno, ne, ampak zagovarja pozicijo svoje stranke, ne, in potem ta preskok sploh v smislu javne prezentnosti, da bi nekdo potem ga lahko predstavil kot nekoga, ki pa zagovarja neke širše poglede, ne, to je v bistvu zelo težko. Ne. In zato tukaj bi tudi če bi ta desni pol nekako bi imel več šans, če bi predlagal nekoga, ki bi vsaj tako na prvi pogled recimo deloval, ali pa da bi se ga vsaj dal predstaviti kot nekako nestrankarskega. Ja. Zdaj imamo še dobrih 6 minut oddaje. Igor, jaz napeto čakam, da boš ti najavil svojo kandidaturo za predsedniške volitve, do zdaj še nisi, zato ti povem, koliko časa še imaš, da to narediš. Ne? Ampak v vlogih, ki so tebi bliže, se omenjata recimo imeni Milana Brgleza pa Tanje Fajon. Zdaj, glede na to, kaj sta oba z Matevžem rekla, da to mora biti človek, ki ne zastopa ostrih stališč, ki ni izrazito strankarski, sta Brglez ali pa Fajonova taka tipa politikov, ki bi lahko potem računala na to, da bi segla čez neke meje pač stranke, katero zdaj zastopate? Mislim, potencial gotovo imata, ne? Je pa vprašanje, kdo bi bili proti kandidati, to, kar je Matevž prej omenil. Ne? Zdaj, če bi bila onedva na sceni proti Evi Irgl, potem gotovo imata bistveno več šans kot Eva Irgl zaradi konstelacije celotnega političnega prostora. Zdaj, če se bo pa najdel kakšen kandidat, ki bo predvsem svež, ker vendarle Brglez se je kar trdo postavljal. Fajona tudi na nek način, Fajonova zlasti na nek način dobra slovenska kandidatka, ker se ne vtika toliko v slovenske razmere in tu nima zamer.
Brglez pa ravno tako zdaj gradi oba sta evropska poslanca, imata to nekaj za sabo, tudi izpričano podporo ljudi na odprti sceni. Tako da gotovo sta lahko v igri, zdaj pa odvisno od tega, kako boste se ona dva odločili, oziroma tisti, ki iščejo kandidate in tisti, ki so pripravljeni financirati in pomagati graditi kampanjo. Matevž? No, jaz bi rekel, da za omenjene kandidata velja podobno, kot smo prej govorili. Oba sta pač poslanca, ok, sta sicer evropska poslanca, no, Brglez je bil prej tudi poslanec v slovenskem državnem zboru in oba ta imata taka zelo jasno prepoznavna stališča, tudi vsaj določena stališča so tudi taka, da so dost, recimo, trdo ideološka, recimo vemo, da Fajonova recimo močno zagovarja politiko odprtih meja, zagovarja prost dostop, prost prihod migrantov, in tukaj nedvomno glede tega vprašanja ni na isti valovni dolžini z večino slovenskega volilnega telesa. Večina državljanov se ne strinja z njenimi tovrstnimi stališči in ona je konec koncev tudi v javnosti najbolj prepoznavna po teh, recimo temu, multikulti promigrantskih stališčih. Zato bi rekel, da tukaj je tudi, da nekih prav zelo velikih možnosti za zmago ne bi imela. Nekaj podobnega bi veljalo tudi za konec koncev za Brgleza. Ampak jasno je, tukaj videli bomo, kakšna bo konkurenca. Zdaj ni za pričakovati, da bi aktualni predsednik republike Borut Pahor predlagal svojega naslednika, ampak pustimo se presenetiti. A je mogoče za pričakovati, da bi se pa opredelil, da bi podprl kakšnega kandidata v predsedniški kampanji? Kaj pravite? Jaz mislim, da tega ne bo naredil. Do zdaj tega tudi noben predsednik ni naredil. Se mi zdi, da je to na nek način tudi korektno, ker gradiš to svojo vlogo naprej. Ti si dobil podporo za to, da nekaj narediš in potem pustiš, da volilno telo, neodvisno od tega, kaj si ti misliš in kaj po tvojem bi bilo prav, da odloči neodvisno od tega. Matevž? Ja, jaz se tukaj z Igorjem povsem strinjam, ne dvomim, da bo Pahor to podprl in ni v njegovem stilu in tudi jaz bi rekel, da je korektno, da se aktualni predsednik v recimo tekmo za njegovega naslednika ne vmešava. V redu, bomo videli, kaj se bo dogajalo. Ocenili smo sedanjega predsednika republike, malo smo se pogovorili, kdo bi ga utegnil nadomestiti, ampak tekma bo še dolga, še dobri 2 leti sta do konca mandata, veliko se lahko še zgodi. Za danes pa dr. Igor Lukšič, dr. Matevž Tomšič, najlepša hvala za vajine današnje komentarje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil Kdo po Pahorju, 445. Faktor na TV3. Jutri ne zamudite ponovitve najboljše oddaje, mi pa se v živo spet vidimo prihodnji ponedeljek. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo je predsednik republike.